Imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Danes bi rad nekaj besed povedal o prerokbah, ki jih daje prerok Urban, ki jih sicer nekaj sem posnel delno, nisem vse, mislim, nekaj sem prevedel delno, nisem vse prevedel, pa bom dal ven tisto, kaj je pač prevedeno, vsaj delno, da boste malo spoznali. Še naj rečem, da je včeraj zopet prerok udaril zemljo z novim, recimo, prekletstvom, ne, ker dva proroka itak udarjata zemljo. Sem videl z kobilicami pred nekaj časa, zdaj pa z muhami, kako sem na hitro videl, mislim, da z muhami, pač bomo videli, kje s kje bo te reki grozni roji. Bom točno še pogledal, pa probal čim prej vsaj delno prevesti, pa dati ven, da pokažem. Danes bi rad govoril o avtoriteti, ki jo Bog daje določenim skupinam ljudi in zakaj drugim ne, in kako je to svetopisemsko pol zelo jasno, katere so to skupine ljudi, kdo so te posamezniki in kdo in komu ne to Bog daje. Torej, ko spoznamo, da je prerok dr. Vur tista, katerim, to seveda spoznamo po svetem pismu, kakor na sveto pismo uči. Ne tako, da si je nek bukovec Uroš zmislo, to tako ne gre, pa tudi tako, da si župniki ali pa škofi ali pa bilo kjeri drugi zmisel ali pa muslimani ali pa hindujci, pa da reče, da to ni res, ne? To ne gre tako, nekdo je nekaj rekel, ampak sveto pismo je zelo precizno. Moramo testirati ljudi in čudeži se morajo dogajati okoli teh ljudi. Torej, okoli proroka dr. Vurja lahko vidimo in dokazano znanstveno, da so se tudi ozdravljenja HIV množično dogajajo, narejeni genski testi, da se vse, kako napove, se vse zgodi. Torej, to je dokaz, ali je nekdo res Božji izbranec ali ni. Znamenja in čudeži se morajo dogajati. To ni tako, da bo nek župnik rekel, zdaj pa to ni res. Ali pa tam bo nek XY rekel, ja, to pa zdaj ni res. Ne? Zdaj bote pa videli, bomo pa videli. Nijemo kaj videti. Bomo te pa izobčili. Ali pa bomo te izobčili, se ni važno. No? Ne govorim nam v svojem primeru. Nimate še, zaenkrat je pa popolnoma enak, identičen praktično. Ne? Nimamo kaj videti. Že zdaj morajo biti vsi dokazi. Torej, dokazi so, ali jih pa ni. Ne gre se to tako, da Bog to po svetem pismu ni točno jasno uči. Čudeži se morajo dogajati. Znamenja morajo biti vidna. Tisto so pravi. Torej, o avtoriteti in komu je Gospod pokazal njegov povratek, tudi v zgodovini katoliške cerkve so najbolj znani nekako Faustina Kovalska in Pater Pij. Recimo, to so dve osebe, ki sta vsaj meni znane, mogoče kjer, ampak ki sta zelo znane in ki sta govorile o Gospodovem povratku v kratkem. Ne? Torej, Faustine Kovalski in Pater Pij. In potem pridajo še drugi. Pustimo zdaj Marijine vice in vitkinje v Medžugorje in njihove skrivnosti, ki jih resnično ne poznamo. Ne? Lahko jih slutimo, ampak poznamo pa ne. Ne? Vsaj ne vseh. Mislim, večin. Lahko slutimo, da ima govora o Jezusovem povratku in da je govor o tem, kaj se bo dogajalo na zemlji. Ne? Itak pa je veliko povedan, kaj se bo dogajalo, tak da mi je tako tudi meni Bog pokazal, pa še marsikomu, pa še proroku dr. Vure, pa še komu. Torej, lahko spoznamo po dokazih, da je duh Elija z prerokom dr. Vurjem. In tudi vemo, nekaterim je to zelo čudno, ne? In je jasno napisano po Malahiju 3,
da pridejo nekateri ljudje pred gospodovim povratkom, ena oseba, s katerim bo duh Elija, in nekateri, ki bojo Levijevi sinovi. In to je vojaško-duhovna hierarhija. Jaz sem eden izmed Levijevih sinov. Nisem tega vedel, dokler nisem bil prvič dol pri proroku dr. Urju. Sem že opisal v enem od videnjev, kaj se je zgodilo, kako se je fizično izpolnilo Malahija 3, 4, 5, ko govori o teh ljudeh fizično. Vemo, da se mora vse fizično izpolniti, svetopismo v vsakem besedi. Ne? Saj to mnogi govorijo. Torej, tudi za generacija naprej, naprimer, jaz to govorim. Ne? Da so imeli spoznanje danes ljudje, kaj se dogaja. In seveda, pol potem Bog posluša, če reče udari semič, pa udari cerko, ko župnik reče, bi menil, to pač Božja volja taka bila, ne? Ali pa z potresom, čez 3 ure, ko rečem, da naj Bog udari z potresom, ali pa potem konec tedna z 33 nadlogami po celi Sloveniji. Ne? To je zanimivo bilo, vse leto, celo leto je bilo vse v redu, ne? Pa pa pride slučajno tista vikend, konc vikend, ko jaz pravim, zdaj ne, pa to udarja celo Slovenijo, Bog, zdaj pa to merki, da boš to udaril, ne? In pol udari. In to 33 nadlog, da se točno vidi, ne? Da je Božja volja posredi. Absolutno. In kako Bog posluša. Torej, v teh stvarih mislim danes malo več povedal. Za zgodovino, za bodočo zgodovino. Ljudje, ki bodo to spoznavali. Sploh tistih, ki se še niso niti rodili. Sploh tistih, katere je meni Bog pokazal, da jih bom učil. Danes bodo redki to dojemali ali pa sploh hoteli dojemati. Ne? Ampak kasneje bodo ljudje začeli spoznavati, aha, čakaj malo, pa se je bil prerok dr. Vol, pa se je govorilo, pa se so bili videi, pa vse to je bilo, pa upozarjal je Uroš, pa še kjer drug, ne? Pa še Marija, ki je po Kristini dala sporočilo, pa vse te zadeve, ne? Kaj se bo dogajalo, kako treba ljudi pripravljati na gospodu povratek. Gre se, da bojo imeli večje spoznanje, ktore pa danes nima. Je pa to čisto njegov problem. Torej, če se malo vrnem še na proroka dr. Urja, ne, on je tista, s kateri udarja zemljo. In to je zelo pomembno, mislim, to celo poudari, da, tako je v katoliški cerkvi danes župniki prosijo, mi prosimo pri svetih mašah, ne, celo župniki izgovarjamo, da nam Bog da neke nove milosti, neke nove ljubezni, neke nove oslarije, dobesedno. Jaz si tako Bogu vedno rečem, spodite ne molim, če mi je malo kaj sumljiva zadeva pri preprošnjah. In moram priznati, da so se preprošnje v teh letih, vsaj tisto, kar sem jaz v Semiški cerkvi, spremenile. Aha, čudno, ne? Mar si kaj se še ni spremenilo. Mar si kaj je šicer še slabše, ko je bilo včasih. Ampak nekako to začnejo dojemati. Ne? Ampak slovenske cerkve se itak to ni spremenilo na splošno. Na splošno so razne neumnosti, ker se jaz ne morem, ali pa Bogu rečem, moj Bog, če sem kako v dvomih, ti veš, kako je prav, niti malo, niti ena priprošna ne sme iti mimo tvoje volje in upam, da ni izgovorena iz mojih ust. Prazno. Nočem biti podpornik pri nobeni neumnosti, ki se izgovarjajo pri sveti maše pri preprošnjah. V celi slovenski cerkvi ali v cerkvi na splošno. Torej, vidimo lahko, da je prerok dr. Vur tista, s katerim je duh Elija, in vidimo lahko in Slovenci in marsikaj drug malo spoznanja, da so tudi nekateri izmed Levijevi sinov tu na zemlji. In da imajo te ljudje izjemno učenje, ki ga danes sicer še sem zelo malo povedal o tem izjemnem učenju. To sem mogel navezati na zlatega petelina, ne? Ker bom lahko dokazal in pokazal, da zlati petelin se v semiču ne pojavi brez veze. In je zlat petelin znamenje izdajstva in odpadništva od Jezusa Kristusa točno 3333 let po zlatem teletu,
točno v semiču, tam kjer sem jaz, da ga moram jaz gledati. In o teh stvarih točno jaz govorim. Torej, Bog sam poskrbi, da je bilo to gor dano. Najprej moramo pol povedati, katere skupine ljudi govori o gospodovem povratku. Jaz sicer vem za dve osebe. No, ena je Faustina Klovanska iz njene knjige, ki je Jezus rekel, da bo pripravljala ljudi na njegov povratek. Drugi je Pater Pi. Danes tega momenta ne bi vedel drugih zadev. Vem iz prerokbe Marijene iz La Selata, ki govori o gospodovem povratku in nekaj sem že dal, kaki bojo župniki, sedem grehov, ki jih imajo, da so greznice nečistoče. Marija sama povedala 160 let nazaj približno. Ne, približno 20 let je imela tista prikazovanja. So imeli pastirčke ali dve pastirice ali kaj so že bili. Torej, potem imamo pa, potem pa pride prerok dr. Vur. Pravzaprav, v bistvu sem bil jaz leta 1989, ko mi je dal gospod to videnje, ko sem lahko prehajal v tistih časih v nekaj sekundah izven svojega telesa. To so v neke druge dimenzije in takrat sem imel tudi ogromno viden. Sem bil v bistvu prvi. Zakaj to ponavljam? Zaradi tega, kar se bo jasno videlo spet po svetem pismu. Prvi so zadnji in zadnji bodo prvi. In dobesedno je tako. Prerok doktor, vse te, ki jih jaz poznam, ne? Če sem osredotočil malo bolj na teh. Prerok doktor Ur in Barbara Bučli iz Amerike sta veliko kasneje oba dva zanimivo na isti dan, istega leta dobila sporočilo o Jezusovem povratku, da morate oznanjati. To je zanimiva zadeva. In z obemi sem jaz in da sta dobila kasneje. In celo oče Špelič, župnik oče Špelič, je leta 97 mu Marija rekla na Javorniku sporočilo, na Javorniku, kričite, nebeško kraljestvo se je približalo. In jaz kričim, nebeško kraljestvo se je približalo. Spreobrnite se, je še rekla prve dve besede. Torej, kričite, spreobrnite se, nebeško kraljestvo se je približalo. Če boste vi vtihnili, bojo kamni upili. Tudi to. Ampak dobro, vse kričimo. Še sposnamemo. Pa damo ven. Problem je v tem, ker v cerkvi ne. Torej, vidimo, kako Bog dejansko začne nekatere ljudi učiti, po, tako kot stari zavezi, na takšen način, kot Jožefa, največjega sanjača, največji sanjač danes, prerok dr. Vur. Največji prerok danes, prerok dr. Vur, kot prerok Daniel. Ne? Vedno govori prerok dr. Vur, Bog mi je pokazal, ko sem zaspal, me je dvignil ven iz telesa, v sebi pred prestor in tako dalje. Tudi jaz bi lahko kar nekaj o tem povedal. In o odprtih vizijah. Sploh tiste, ko sem lahko ven izven telesa prehajal v nekaj sekundah. Torej, največji sanjači, največjo avtoriteto. In to je starozavezno učenje. Tako Bog uči in tak vemo pred gospodovim povratkom. In vidimo, ja, res je, lahko spoznamo, a res je, nekateri smo na svetu z takim učenjem. In zato Bog posluša to avtoriteto. In zato lahko pol vidimo, ne, dobro, še Marija Divine Mercy je svetovno znana po sporočilih iz knjige Resnice, tudi o gospodovem povratku skorajšnjem. Tudi nekaj na to temo je govoril preko Vica Barnabasa in sporočil njemu. Niso vsa sporočila še vani pod uradno dana priznana, ampak vemo, da je o tem govoril in sporočil. Torej, lahko vidimo to avtoriteto. Še posebej se bi vstavil danes. Da bomo videli to,
zanimivo povezavo, ki se dogaja. Odpad farizejstva. Zelo podoben odpad ali praktično identičen odpadu današnjih katoliške cerkve, škofov in župnikov. Ne? Vedno ponavljam. Oče James Manetskal je napisal, da ni videl in nebesih župnike, katere je on poznal. Da je mislil, da jih bo, ko je bil klinično mrtev, da jih bo ali pa v nezavestnem položaju, pač v bolnici, ker ni prišel k sebi, ne vem koliko časa k sebi, ampak je bil v nebesih, vicah pa v peklu. Ne? Da jih je tam videl, v vicah, da vicah gorijo. Sem tudi prebral eno in dal na internet za vse spoznanje, vsaj tista del, ko govori o župnikih. Oče James Manetskal. In kaj Jezus pravi za farizeje? Za nekatere farizeje je Jezus rekel, sploh za mlade, nisi daleč od nebeškega kraljestva. Kaj lahko vidimo od naših župnikov? Nekateri niso daleč od nebeškega kraljestva. Še vedno pa ljudem jemljajo in so lopovi gospodove krvi. Mnogi, brez zavedanja, kaj delajo, nažalost tako delajo, nažalost se temu podredijo. Eto, mogoče Bog mene zbral za te, ker je vedel, da Uroš se pa itak ne bo nobenemu podredil, ker jaz pač nisem znan, da se bi bilo komu podrejal. Ne? Jaz edino se pokleknem pred gospodom. Torej, ampak moraš me tako učenje, to mora biti tako učenje. Učenje, kot so ga poznali v stari zavezi. Učenje, kakor je Bog učil mene in proroka doktora Urija, verjetno tudi še koga. Na Barbaro je bil člen, vem, osebno, ker je bila pre mene en mesec, ne, od mladosti. Ne. In zdaj prehajam na tisto temeljno, ker je že to zdaj poslušal teh 17 minut. Temeljno tisto, smo spoznali, zakaj škofni in župniki odpadejo, temeljno, kdo oznanja gospodov povratek. In zakaj te izbranci oznanjamo gospodov povratek? Zakaj gospodov povratek ne oznanjajo škofje? Zakaj gospodov povratek ne oznanja župniki? Zakaj? Če so v Božji službi. To mora biti mnogim zanimivo vprašanje. Mnogi se bi morali to vprašati, zakaj? Vse so v Božji službi, menda župniki pa škofje, ne? Pa itak vemo, da so, se i preko njih pride gospodovo telo in kri. Ne? Kri nam jemljajo zaradi premalo svojega duha, bom temu tako rekel. Premalo Božjega duha je v njih. Nekateri dajejo občasno, hvala Bogu, se vidi, je pri njih več Božjega duha. Tudi tako se vidi. Torej, zakaj župniki in škofi ne oznanjajo gospodu povratek? Če gospodu povratek piše. Ali celo papež. Zakaj papeži ne oznanjajo? Na splošno, ne glede na to, kater papež je bil pred. Ne glede na to, kater papež je bil. Tisto je dogma, to je drugo. Dogma je bila dvakrat uporabljena. Ja. Papež je zmotljiv, ampak dogme. Dogme so bile samo v zgodovini dvakrat uporabljene, nič več. Papež je zmotljiv. Po katekizmu katoliške cerkve je zmotljiv in samo dvakrat je bila dogma. Enkrat je bila pri Mariji, da je bila brezmadežno, da je bila dvignjena v nebesa, ker ne piše v Svetem pismu tega, to točno tako dobesedno, ampak vemo po starih zapisov tistih prvih ljudi, ne, da je več ni bilo moč najti. Torej, to je dogma bila, drugo sem pa pozabil, kaj je bila že druga dogma. Ne. Torej, papež je itak zmotljiv. Ne. Pravijo, da je ne zmotljiv. To, kaj pravijo ljudje, to je brez veze. Ja.
To je čisto neumnost. Ne? To pravi zaradi svojega neznanja. Dobro, sem malo na to temo vrnil. Ne? To, če, ko ljudje pravijo, da je papež nezmotljiv, je pravi zaradi svoje čistega neznanja, tvoje neumnosti. Dajte se malo pogledati. Pa bote videli, kdaj so bile v zgodovini dogme papežov uradno priznane. In to je bilo samo dvakrat. V celi zgodovini katoliške cerkve. Torej, kdo govori take neumnosti, govori tako prezveze, ker ne, to je neumnost. Ne? To je čista neumnost. Dogma je bila samo dvakrat priznana kot dogma nezmotljivost, ker je tako povedal. Samo dvakrat, nič več. Vse ni zgodovine. Torej, tudi če župniki pravijo, ne, da je papež nezmotljiv. Aha, to se še mislim povedati. Ne, ko v cerkvi, ko eno pa, za eno z papežom. Jaz rečem, jaz ne, gospod. Vi tako ve, da ne. Rečem, dobro, ne rabi me zdaj cela cerkva slišati. Rečem, tako javno, ne. Jaz z Frančiškom lažnim prerokom, ki je lažni prerok opisan v razodetju pred gospodovim povratkom, sigurno nisem vedina v enosti za njim. In ko so mi že itak zagrozili že eno dvakrat, da me bodo dali v cerkve, sem rekel, izvolite, dajte mi škofovsko potrdilo, da sem izobčen iz katoliške cerkve in bom šel iz katoliške cerkve. Ampak hočem potrdilo. Ni dost, da mi nek župnik reče. Ni dost, da mi nekdo zagrozi. Zaradi tega, ker nisem eno z Frančiškom. Papežem. Moram povedati, da on, ko je prišel ven za tisti, ki sicer ne poznate tujega jezika nobenega, je itak rekel, vsek ni rekel, da smo dobili papeža, ne? Rekel, dobili ste, je rekel, bona sera. Ne? Pozdravljeni, ne? Dobili ste škofa, da se je izpolnilo videnje iz Fatime, ne? In papež, zasluženi papež Benedikt je rekel, jaz svojega posvečenja ne morem dati. Jaz sem dal kurijo, to je dal tiskovna konferenca, ki se ne poveda katoliški cerkvi. Torej, posvečeni papež je Benedikt in zame je papež danes Benedikt. Nisem jaz s tem s Frančiškom vedel, tudi župniki sredi maše rečejo, da bomo molimo, da bomo ostavili, jaz rečem, ne gospod, jaz nočem biti vedno z njim. Tako rečem potiho, ampak rečem, ne samo mislim. Zaradi tega, ker vem, da je izrečena beseda veliko večjo moč ima kot misel. In zaradi tega jaz besede izgovarjam. In zaradi tega tudi to izgovarjam in dajem ven, v eter. Zaradi tega, ker se zavedam, kaj to je. Da ni to samo misel, jaz pa nočem biti, tudi če župnik tam reče, da bomo eno z papežom pa z škofom, ne, pri sveti maši, ne, jaz rečem. Moj bog, jaz nisem zeno z Frančiškom in nočem biti zeno s temi, ki se, tudi z drugimi, ki hočem biti eno z njim. Jaz hočem biti eno s tabo in te, kaj ti učiš. In pozivam tudi druge, da enako storijo. Ali da se vsaj mislijo. Ampak ni enako. Poudarjam, ni enako. Ker Jezus, ko je prišel zapovedovati. Zapovedal je bolezni ven. Ne samo mislil si je. Ne. On je, ker je Bog, ne, on bi se lahko samo mislil. On ne bi rabil niti reči. On bi prišel, ne, ozdravi me. Kaj, bi se obrnil, pa bi šel, pa bi bil človek ozdravljen. Ampak je bila pomembna beseda, ali ozdravljen si bil po tvoji veri, ali demoni ven z njega. Izrečena beseda. Ker se mora vsaka zadeva gre hierarhično niže ali višje. Zato je to zelo pomembno. Gledam, začel malo druge stvari, ki sem se mislil povedati, ampak spod, zaradi tega, ker sem veliko je govora o duhovni, ne, duhovni sestra Vlasta v Kristusu, ne, pravi duhovnem obhajilo, ne, ja. Da sprejma duhovno obhajilo. In jaz vedno pravim, župniki pravijo, pa sprejmite duhovno obhajilo. Jaz vedno pravim, mislim, čak malo, pa kje ti sveto pismo piše, da ti sprejmeš duhovno obhajilo? Pa kakve so to neumnosti? Te ljudje nimajo spoznanja, niti župniki ne,
da bi ljudem točno obrazložili. Duhovno obhajilo niti približno in je popolnoma nesvetopisemska zadeva, ni enako z fizičnim, s fizičnim dejanjem, torej z fizičnim sprejemanjem Jezusovega telesa in njegove krvi. In zato ratajo protestanti in zato ratajo, da nam jemljajo i gospodovo kri, ker se itak ne zavedajo, ker nimajo zavedanja, da morajo substanco sprejemati, da duhovno obhajilo ni enako. Niti približno. Jezus je rekel zelo jasno, kdor ne je mojega telesa in ne pije moje krvi, nima večnega življenja. To je pomembna zadeva. Zelo pomembna zadeva. Substanca. Vse gre po hierarhični lestvici gor ali dol. Celo stvarstvo je narejeno v trojstvu očeta, sina in svetega duha. In ne tako, da nas moderno pridiga v new age-ovskih forah iz duala, ying pa yang. Ne, ni res. Zakaj? Kako lahko mi vidimo, da to ni res? Ali lahko to dokažemo, da ni res? Ali lahko dokažemo, da je celo stvarstvo, kakor ga je Bog ustvaril, trojedino? Seveda lahko dokažemo. Zelo enostavno lahko dokažemo. Vedno se je to v zgodovini dalo čisto enostavno dokazati. Nimamo duala, ampak imamo vedno trojedino. Zakaj? Fizično, zakaj? V agregatnih stanjih to lahko najprej dokažemo. Tekoče, plinasto in trdno agregatno stanje. Potem imamo tudi pri matematiki tri glavne like. Krog, trikotnik in kvadrat. Celo pri matematiki in fiziki bi šel lahko. V eno in drugo stran pa trojedino z lahkoto dokazal. Torej, Bog je vesolje ustvaril in vse, in tudi hierarhično lestvico potem in vse v teh zadevah. V trojedinosti. Tekoče, plinasto in trdno agregatno stanje je najlažje spoznati in videti, da je to zadeva, da je, so zadeve trojedine. Noben yin pa yang. Nobena dualnost. Torej, zdaj sem začel malo druge stvari obrazlagati, no kaj sem o tem... Duhovnem. Duhovnem obhajilo, ja. Bom se danes, ajde, pa tukaj stavil pri duhovnem obhajilo. Pa pol enkrat drugič obrazložil, zakaj in Bog posluša in zakaj župniki in škofje ne oznanjajo gospodovega povratka. Zakaj določeni ljudje to delajo? In zakaj Bog da tem ljudem spoznanje, da to delajo? Ampak duhovno obhajilo je pomembna zadeva. In tukaj potem padajo, ko župniki začnejo tudi tako razlagati in si mislijo, da je to dovolj. Da je dovolj, da primejo. Torej, apsolutno grejo proti Jezusu. Tako da bi rekel, jaz bi kruha jel, ali ga pa ja. Ješ. Mislim, to je za mene čisto popolnoma, ja, gledajte, se ni čudno, se i tako tem govorim, ne. Prvo Božjo zapoved proti, so jo dali ven, ne. Še celo molili smo se veliko krat, Bog daj nam neko novo ljubezen, planetarno, medplanetarno, univerzalno, ali kako je že bilo, enkrat vem, da je bilo planetarna, enkrat ne vem, kako drugač v teh priproštah, torej itak, da se to da. Zaradi tega, ker več ne morejo ljudje sploh dojemati, še župniki ne, ljubi svojega Boga, sem srcem, vso dušo, sem mišljenjem in z vso močjo. Ne? In ker že tukaj padajo, je itak pa pridemo hvali, jaz sem, ja, se pa ni čudno, se ste itak pali, vidimo po vseh teh protestantih in vseh teh drugih zadevah, ne? Tudi hindujstih in vseh teh zadev, se ste itak padli. Ker Marko je šel v Indijo von konc, ne? Pa mislim, da je Marko pa je bil tam umoljen. Ne? On je šel, apostol je šel, tam pa so ga ubili. Torej so padli. Potem so padli mnogi protestanti, mnoge druge zadeve so padle. Ne?
In potem začnejo padati in tako ne dajo več gospodove krvi. Zdaj ne bi dali več, bi tudi bojo nekega dne rekli, da je to samo simbolno dejanje, tudi v katoliški cerkvi gospodovo telo. Absolutno, da bodo to rekli. Absolutno, da bo to dogma. Ne dvomit. Jaz sem videl to cerkve zaprte, se to sem itak že skozi govoril, pa menim, da so se v Italiji že ene cerkve zaradi tega virusa zaprle. No, to mimo grede, no. Daj žve sem jaz to govoril, ne. Cerkve bojo zaprte, pozabite. Ne. Mislim, vprašanje, kdo se bo sploh, kdo bo sploh hotel do gospodovega telesa prehajati. Okej, okay, Uroš Bukovec, pa Vlasta mogoče, če bodo takrat še živa, pa enih par ljudi v Sloveniji, ne. Sem bojo rekli, se ni velika škoda, ne, to če so cerkve zaprte, ne. Samo tudi mošeje zaprte, ne, ne samo cerkve. Ampak dobro, gledam na tiste, kjer imajo spoznanje o gospodovem, o gospodu kot resnični substanci in resničnemu Bogu, ki je z nami. Ne. In ker padajo potem župniki na vseh teh zadevah, ne, padajo na zadevi, ki rečejo, sprejmite duhovno hrano. To je laž. Duhovno gospodovo telo in kri. Pazite, to je izredno premetena laž. Ne vem, kako da bi bolj povdaril. Težko, da sem bolj jasen. Tudi če še enkrat ponovim, da je to premetena laž, ki jo duhovniki mnogi ne razumejo. Ali celo nočejo razumeti. Ker dejansko ne razumejo božanskega ustroja. Ne razumejo trojedinosti Boga. Ne razumejo, da je Jezus čisto, čisto resno mislil, da se ni zajebaval, ko je rekel, kdor ne je mojega telesa in ne pije moje krvi, nima večnega življenja. Da je misel čisto resno. Ali mislim, da se je verjetno zafrkava, ne? Po moje, mislim. Po moje in tako tako mislijo, ker tako reče. Pa meni čisto vsegli, če reče to škof. Ker škof itak ne oznanja gospodovega povratka. In po škofu se čudeži niso zgodili tako, kot so se zgodili po meni. Tudi čudeži ozdravljenja. Spreobrnenja. In znaki. Škof ni avtoriteta v današnjem času. Škof je zelo podoben farizejem. Župniki so podobni farizejem. To se bo zelo potem nanašalo, od tem pa kaj se mislil govoriti, še bolj posebno na avtoriteto, ki jo daje in ko Bog pokaže. Ampak je pomembna zadeva, da sem malo prešaltal, pa še pred tem, to bo pa v drugem delu recimo, pokazal na to duhovno obhajilo, ki je skregano za vsako logiko, za vsako fiziko, ki jo danes poznamo, je to skregano. In za vsako logiko je to skregano. Vsaj moje. Pa verjetno nisem edini na svetu. In pa z Božjo, seveda z Jezusom je skregano. Z apostoli, ki so to zapisali, je skregano. Ker so apostoli zapisali, da ni enako. Lahko se molimo, so zapisali. Molite se drug za druge. Molite za sovražnike, molite za ono. Ampak gospodovo telo in kri se pa mora, ta substanca Božja se mora sprejemati. Mora. Kdor jo ne, nima večnega življenja. Pomembna zadeva. Zelo, zelo pomembna zadeva. In to absolutno. Zopet na te črti padajo mnogi duhovniki in škofje, kateri to seveda so dali odobrenje, da so to tako reče. Namesto, da bi obrazložili ljudem, bi rekli, dobre, ajde, mnogi ne morete priti do gospodovega telesa vsak dan, pa molite, da je Bog z vami, da je Sveti Duh z vami,
ampak ne sprejmite duhovno gospodovo telo. Ni enako. Nikakor. To je celo na te ravni meni nemogoče, da bi sploh dal tako primerjavo. Ne vem, za kako si sploh lahko to dovolil. Dati tako primerjavo, kot je duhovno telo. Sprejemanje duhovnega telesa. Ti, če si vlasta za sebe ali pa mnogi drugi, če ste sprejeli Jezusa, pa očeta, pa svetega duha, ste ga tako sprejeli. Ne? Obrazložijo pa ne, nisem še nikjer videl na nobenem YouTube kanalu, skoraj vsak dan so praktično v cerkvi leta in leta, zadnjih 10 let, da bi to nek župnik obrazložil. Kaj oni to misle, da je duhovno telo? Kdo je videl to? Slišala kaj ti to? Kaj to je? Je kdo to obrazložil? Da, sprejmite z ljubeznijo Jezusa v svoje srce. Je pa, kaj je to zdaj? Da je to duhovno upajilo. Je vlast je rekel, če kaj ni slišal, da sprejmite Jezusa v svojem srce, da je to ljubezen v svoje srce. Da je kaj to? Da je to duhovno upajilo. Mislim. Da je to duhovno upajilo. Jaz si kaj takega ne bi z resnim obhajilom sploh upal primerjati. Človek itak sprejme očeta in svetega duha na način, kot ga je Gospod rekel. Kot ga je Gospod rekel Nikodemu. Da se mora ponovno roditi, da mora biti rojen v duhu. In ko je rojen v duhu, da povabi, ni pa to duhovno obhajilo. In to na način, ko se duhovno obhajilo daje med mašo, da reče tako zadevo. Taka zadeva je dobesedno bogokletna. Danes je pa itak marsikaj v katoliški cerkvi bogokletno, sploh na te priprošnje. Ne? Itak. Osredotočen se samo na glavne. Drugače niso samo te. Ampak glavno je, prva Božja zapoved stran, ne? Pa več ne učit kasanja. Ne? Nauka Janeza Krstnika in nauka Jezusa Kristusa takoj. Pa ženska so vsi takrat, ali ne? Mislim, da razvoj biti. Zdaj sem poslušal v Črnomaljski cerkvi zdaj en dan župnika iz Hrvaške in imel je krasno, eden redki, ki je imel, ki treba priznati, da imajo resno pridigo, smiselno pridigo. Smiselno pridigo. Od naših župnikov. Ali? To je več ali manj katastrofa. Potem pa reče župnik, ker sem se pokleknil v Frančiškanski cerkvi, tega že enih 15 let nazaj, ker sem se pokleknil, pa mi je rekel, daj ne delam cirkusa in me ni obhajal, dokaj da so vsi prošli naprej, mene pa zadnji obhajal. Ja, ne, se ni čudno. Se pokleknil. Župniki pade. Po Marijinih sporočilih iz zlata, župniki pade. Za tega ne morejo oznajati gospodu povratek. Nimajo učenja starozaveznega. To je zelo temeljno pomembno zadeva. Po svetem pismu vemo, pridejo ljudje, ki bodo imeli tako pa tako pa tako učenje. Starozavezno učenje. In bodo generacije najprej videle, da ja, da ta prerokba se je izpolnila. Se ne čudim. In ko govorim, da so današnji farizeji, da nekateri mladi me glih, tako je Jezus rekel, onemu mlademu farizeju, ne, nisi daleč od nebeškega kraljestva. Mnogi župniki niso daleč od nebeškega kraljestva. Torej, duhovno obhajilo je apsolutno neprimerno, da se reče, pri sveti maši. Neprimerno.
Ker Jezus je bil zelo jasen in apostoli, ki so napisali, ponovno moraš biti rojen v svetem duhu. Ne ponovno moraš sprejeti duhovno obhajilo. Ne, ne. Zadeva je fizične narave. Jezus, Bog, je moral poslati svojega edinorojenega Božjega sina fizično na zemljo. Vsaka zadeva je fizična. Dokler tega ne boste spoznali, ne boste mogli nič odrejati. Nič. To so pomembne zadeve. In zato je duhovno obhajilo absolutno neprimerna zadeva. Da se sploh tako reče. Da sploh tako izjavljajo. Ni mi pa čudno, ne? Se nam tudi gospodove krvi ne davajo, pod vseh teh besed niti ne oznanjajo gospodovega povratka. Imam še nekaj minut, bom še verjetno še kdaj drugi človek povedal, pa se bom zdaj bom tu to zadevo duhovnega obhajila zaključil in zdaj bom iz tega izhajal tisti, kateri oznanjamo gospodu povratek in zakaj se čudeži delajo pol po nas. In kako Bog pokaže. In pokazal na avtoriteto. Torej, po Malahiju lahko to spoznamo, da so te ljudje. Zdaj bom pa še povedal, kako se zdaj to nanaša. Spoznamo lahko vsaj iz dveh primerov Faustine Kovalske, Patra Pija, da so oznanjali gospodu povratek. Pol poznam jaz osebno proroka dr. Vura, pa Barbaro Bjučli iz Amerike, pa jaz, recimo, smo trije, pol je še Marija Divine Mercy, pa še te prerokinje iz Amerike, tudi ime je sicer enako Barbara, pa Dana, tudi Vica, ki imasta videnje in sporočila, pa še kjer je po svetu. Ne? Torej, kaj se dogaja? Zakaj župniki in škofiči so v Božji službi? Oni, Bog tega njim ni dal. Lahko boste spoznali, da je to zelo pomembna zadeva, ko se postavi to vprašanje. In je zopet enak princip. Vedno gre enak princip skozi in zgodovini bo šel skozi tudi naprej. Kaj se je zgodilo, ko je Jezus Kristus prišel? Kdo je oznanil njegov prihod? Janez Krstnik. Kaj je bil Janez Krstnik? On je bil sin Zaharija. Kaj je bil Zaharija? Zaharija je bil takrat, ko se je Janez Krstnik rodil, on je bil pred najsvetejšim edini, ki je lahko vstopil noter. Torej je bil, zdaj momentalno sem pa pozabil, kako se je reklo, kako se to v judovstvu reče, glavni duhovnik, no, če v slovenščini ne prevedem, ne? Glavni duhovnik je bil Zaharija. In kaj bi moral biti Janez Krstnik? Janez Krstnik ni bil Kajfa, ki je bil potem, ne, kot glavni duhovnik Kajfa, on je bil lažni. Janez Krstnik je imel pol to zgodovinsko, da prevzame po svojemu očetu, po 30-ih letih, po svojemu očetu to glavnega duhovnika njihovega, ki je bil lahko v templju pred najsvetejšim in on bi mogel kot jud pred najsvetejšim oznanjati gospodu povratek. Ker je pa Herod dal ubiti vse tiste, pa preganjal, je bil preganjal za celo familijo, za Zaharijem in za mamo, so bili v puščavi. In koga je Bog učil? Bog je učil glavnega, za avtoriteto glavnega duhovnika. Najvišjega duhovnika. Ni učil neke druge duhovnike farizeje, ki so lahko vstopali v najsvetejše, pred najsvetejše. Ampak je učil Janeza Krstnika, čeprav tega njega tam ni bilo. On ni bil pred najsvetejšim. Tam, ko je bila skrinja zaveza, ne? Zaharija je bil. Njegov oče je bil. Kaj se dogaja danes? Ponovno enaka zadeva. Prerok dr. Ur ni pred najsvetejšim. Jaz nisem pred najsvetejšim.
Nobeden od vicov ni pred najsvetejšim. Popolnoma enaka zadeva se dogaja. Kdo je oznanjal Jezusov povratek? Najvišji duhovnik. Torej, najvišji duhovnik z največjo duhovno avtoriteto oznanja Gospodov povratek. To bi že naprej rekel, ne? Pustimo zdaj, zakaj in kako so Božja pota, da sem pač to jaz, da jaz vem, da sem to jaz. In da vam znam to obrazložiti in da boste vi lahko spoznali po čudežih in po čudežih in znamenjih, ja, zadeva je res taka. Gospodov povratek oznanjujejo ljudje, tisti, kjer so bili v najvišji duhovni hierarhiji. In najvišji duhovni hierarhiji, zanimivo, po preroku Malahiju pride nekdo, ki ima ime duha Elija, in pridejo nekateri, ki so Levijevi sinovi. Levijevi sinovi so bili vojaška in duhovna hierarhija, ki so bili zadolženi, da so pred najsvetejšimi. In zopet se ponovi enako. Zato župniki in duhovniki ne oznanjajo Gospodovega povratka. Ker ga niso niti farizeji, niti njihovi najvišji duhovniki. Ker ga je oznanjal Janez Krstnik. Danes ga pa oznanjajo nekateri, ne mnogi, zato ne moreš reči mnogi, lahko rečem nekateri po svetu, svojim ali narodom, ali pa celi populaciji kot prerok dr. Uvor. Ali pa Barbara Bučli kot v Ameriki, v Sloveniji, lahko to širše, torej taki ljudi. Zato je to pomembno, kdo oznanja in kako in zakaj. Najvišji duhovniki oznanjajo, najvišje duhovne avtoritete. In zato so v Mariboru, ko je z Marija dala sporočilo, ene tri leta nazaj, ne, čakali koga? Škofa. Najvišjega duhovnika. In so bili potem vsi razočarani, ampak jaz sem vedel, da ne razumejo. Sem vedel, da ne razumejo. Da je Marija poslala najvišjo duhovno avtoriteto. Ki je še sama rekla nekoga, ki ga njen sin uči od mladosti. Kako učenje sem imel? Starozavezno učenje. Mnogi tega tudi približno ne dojemajo. To ni važno, če dojemajo. Gre se bolj za tiste, kjer je bojo kasneje dojemali. Torej, ne, pričakovali so škofa, nekoga z najvišjo avtoriteto. O čem jaz govorim? O Gospodovem povratku. Kdo oznanja Gospodov povratek? Najvišje duhovne avtoritete. Bog vas blagoslovi. Bog blagoslovi Izrael.